zamerite, gospod, ampak kralja se ne vidi vsak dan od blizu. Čeprav brez krone. Vi ste torej atentator Janez Grah. Čast mi je. Jaz sem vaša poslednja želja. Bivši kralj Janez. O, kakšna pijača pravite, da je to? Viski. A to je viski? Ja, to je viski. Demokracija je v alkoholu! Eno samo sentimentalno besedo bi rad rekel. Rad bi sentimentalno povedal, da sem začel tam, kjer je moj foter pogar. Jaz vse priznam, kaj še hočete. Prav nikoli nobenemu ne pokažete, kaj? Ja, kaj pa mislite, gospodje? Vsa služba je služba. Ja, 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 ja. Vsaka ima svoja pravila, če tvoja gotovo tudi. Ugante, ob česa žbim. Je ugotovljivo, da sta bila Dolinar in Kovač ob aretaciji Tepena. Ni ugotovljivo. Zajtnik jih je, ne? Ja. Odirali ste narod, nalagali ste denar v inozemske banke. Tisto malenko ste. Siromašili ste državo. Povem vam lahko, da sem intimno čist dobro oblikovana, ampak moje telo ni na razpolago nobeni privatni domišljiji polcajev. Zlo se boste zamislili, ko se boste zavedli, kam ste prišli. Takole mlada. Jaz sem 100 let stara in točno vem, kam pa s taco moli. Se Balzaka ali pa Arturja Millerja niste šli, brat? Dolg čas. Ja, brat ste pa ubiti in imeti. Upor je edino sredstvo za osvoboditev človeka in nikar ne mislite, da imate misel o uporu v zakupu. In kakšno zvezo ima upor s kriminalom in pornografijo? Amsterdam, Amsterdam! Ja! Mater prenažet, perverzen! Ko sem bil majhen, so nas učilo svetnica. A, res? Ja. Sam vi niste svetnica, a ne da ne. Kakšne načrte ste imeli za prihodnost? Nobenih, če bi dobil potni list, bi šel delat ven. Ti si dolgočasna! Amsterdam, praviš. Pa bele rakete, a? Ampak o najlepši ženski, ki si jo srečal v življenju in to sem jaz, pa niti besede, nada ne. Enkrat v življenju ženska spozna pravega moškega, pa je zgubljena za vse na pol moške. Lahko me mučite, ampak zavedajte se, jaz sem rdeča buržoazija. Ti si bolan. Takoj bi se poročila s tabo, nikoli nama ne bi bilo dolg čas. Oba z možem sva žrtvovala najlepša leta za našo borbo in potem za izgradnjo. In v tem duhu sva vzgajala najinega sina. V rodbini je vedno vladala sloga. Mi da vas možem sva tovariša v najboljšem pomenu tega izraza. In v dobrem rodbinskem ozračju je rasel tudi najin sin. Joe. Prišla bova ven in boš videl. Ne nored! Jaz ne bom prišel več ven, Boris. Jaz sem sit vsega, zato je tudi vse en. Si da kaj pogrešil povedal? Pa ti z mamo mogoče... NE! Nač nisem pogrešil! Samo ene stvari so bile preveč! Daj, pejte. Pejte, a? Kaj ti manj? Imaš vilo z vrtom in vrtnarjem. Dva avta poleg službenega. Vikend, denar, devize. In zdaj, da imaš preskrblega tudi mene. Kaj govorili? Kaj? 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 Kakšen sem zredil na svojih prsih? No, no, no. Zdaj sem si bliže, oče. Ne kače. Črva, si si vzgojil. Golega, občutljivega črva. Pri kolikor toliko polni zavesti, črv Boris Dolinar. Radi bi gledali, radi bi gledali, gledali. Thank you.
Slepijo nas ostre umetne luči, slepijo nas rumeče puhle besede, slepijo nas reklame iz vseh televizorjev. Slepijo nas reflektori automobilov, slepijo besede politikov, slepijo nas časopisi, slepijo filmi.